Izdano si začenjamo na Kitajskem, kjer je neka ženska na slepi zmenek v restauraciji poleg sebe pripeljala še 23 članov svoje družine. Začuden moški je skupaj s številčno družino sicer pojedel svoj obrok, pol jih je pa pustil z računom v višini 2700 evrov. Kar je razumljivo, edini scenarij, da plačaš tak račun, je, da si poleg zmenka slep tudi sam. Jaz se zmrdujem že, če si moje ženske naročil sladico. Ja? Pa ne zato, ker je bilo drago, zato nočem, da se zredijo. Joj, kako jih bom slišal. Pred oglasi pa še vprašanje, a se kdaj zgodi, da imate v eni roki protibolečinsko tableto, v drugi roki pa brezžično slušalko in pol pogoltnete napočno? Meni tudi ne. Se pa je to zgodilo ameriški TikTokerki. In ker je bila AirPod slušalka še vedno povezana s telefonom, je dakle nekaj časa lahko govorilo s trbuha. Nekaj časa je celo razmišljala, da bi postala ventriloquistka. A je slušalko že prej izločila in njena kariera je splavala po vodi. Verjetno bilo v tej situaciji lažje, če bi pojedla slušalko na žici, ki bi jo lažje potegnila s sebe. Ne? Na srečo se je vse skupaj dobro izšlo, tako za TikTokerko, ki je dobila eno dobro zgodbo, kot tudi za srečnega delavca na čistilni napravi, ki je dobil eno dobro slušalko. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.